V apartmaju v naselju Hodinja pod Roglo so včeraj pozno popoldne odkrili trupla treh mladih ljudi. Moška sta bila stara 25 in 23 let, ženska pa 25. Vsi trije so z območja Celja. Prve ugotovitve preiskovalcev so pokazale, da ni šlo za nasilno smrt. Po neuradnih informacijah pa naj bi se bili zastrupili z ogljikovim monoksidom. Trojica je na Rogli preživljala krajši smučarski oddih. Na Dunajskem deželnem sodišču se je začelo sojenje Hansu Wolfgangu Riedlu, Walterju Wolfu in še trem obtoženim v zadevi Patria. Tožilec prvoobtoženemu Riedlu očita podkupovanje, industrijsko špionažo, poskus goljofije, utajo davkov in vodenje kriminalne združbe, v kateri naj bi sodeloval tudi Walter Wolf. Riedl naj bi sestavil lažne pogodbe in tako prikrival dejanske prejemnike denarja, ki naj bi ga Wolf potem opral preko svojih bančnih računov. 900 tisoč evrov pa naj bi Riedl prinesel Jožetu Zagožnu v Slovenijo. Obtoženi vse obtožbe zanikajo. V Sloveniji lahko danes dobimo novega milijonarja. V skladu za sedmico na slovenskem lotu je kar 3 milijone in 350 tisoč evrov, kar je rekordni znesek v zgodovini prirejanja klasičnih iger na srečo pri nas. Sedmica ni bila izžrebana že 28 krogov, nazadnje se je to zgodilo 9. oktobra lani. Igralcem pa se lahko izmuzne tudi tokrat, saj je bilo v nedeljo kljub množičnim vplačilom vplačanih le 35% vseh možnih kombinacij. V Polčanskem Lipu še vedno niso prejeli državne pomoči v višini skoraj 900 tisoč evrov, čeprav jo je vlada odobrila že pred pol leta. Podjetje, ki je v lasti zaposlenih, denar nujno potrebuje za nakup surovin za nadaljevanje proizvodnje otroškega pohištva in seveda za ohranitev okoli 100 delovnih mest. Po mesecih čakanja na denar pa država od vodstva podjetja zdaj zahteva nova dokazila, da je pomoč za prestrukturiranje podjetja sploh še smiselna. Kljub vsem težavam proizvodnja v Lipu še nekako teče, zaposleni pa plačo dobivajo po delih. Slovenski rokometaši se bodo danes na evropskem prvenstvu v Srbiji pomerili s Hrvati, ki veljajo vsaj na papirju za boljšega nasprotnika. Slovenska ekipa za napredovanje v nadaljevanje prvenstva po porazu z Norveško potrebuje zmago. Hrvaška je bila uspešna že v prvem krogu, premagala je Islandijo. Slovenija in Hrvaška sta se na evropskih prvenstvih srečali že 4-krat, število zmag pa je razdeljeno. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno in po večini suho, pihal bo zahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 7 do minus 2, najvišje dnevne pa do 5 stopinj Celzija. V petek bo oblačno, občasno bo rahlo deževalo, meja sneženja pa bo na okoli 800 metrov nadmorske višine. V soboto bo pretežno jasno. V dnevniku televizije Maribor pa ne zamudite. Po nesreči na Rogli preverjamo, kako je zastrupitve z ogljikovim monoksidom mogoče preprečiti. Se bo v izvedbo zimske univerzijade leta 2013 vključila cela Slovenija. V leto evropskega prestolovanja kulturi pa je stopila tudi literarna hiša na Vojašniški ulici. Bodite z nami ob 18.